Spoštovani ljubitelji in ljubiteljice nogometa, lepo pozdravljeni, pred nami so vroči dnevi in za nami so vroči dnevi v nogometnem klubu Olimpija, kajti po mojem mnenju z vsakim naslednjim dnem, z vsako naslednjo tekmo, ko bo trener še vedno ostal Ilija Stolica, Olimpija zgubla na točkah, zgubla na ugledu in zgubla tudi na pri navijačih in predvsem skupaj, tako da enostavno, če je Mandarić odstavil Pušnika, potem ko je bil prvi na lestvici, če je odstavil Biščana, potem ko je bil dvojni prvak, če je recimo odstavil Elznerja po dveh slabih tekmah, si enostavno Stolica ne zasluži več časa, kajti že do sedaj je dokazal, da je nesposoben za upravljanje tega posla. Moram reči, da sem kar precej razočaran nad ostalimi slovenskimi trenerji, kot sta Slaviša Stojanović, Dušan Kosić in tako dalje, da se enostavno, da sta se ustrašila tega izziva voditi Olimpijo. Oba sta Ljubljančana, nekako imata zgodovino z Olimpijo, vendar enostavno sta se ustrašila izziva. Vemo, da je Mandarić izredno zahteven lastnik, da hitro menja, hitro odseka glavo, vendar enostavno, nekako ne vem, zakaj sta se ustrašila tega izziva, treba je sprejeti izziv, ne pa, da smo na koncu prišli do nesposobnega srbskega trenerja, ki niti ne ve, kateri igralci ne igrajo, kdaj menjati in tako dalje. Tako da vse skupaj je res poraz od poraza trenutno, po mojem mnenju pa je to krivda glavnega trenerja. Ne bom nič komentiral, kaj se dogaja v zakulisju, jaz komentiram samo, kaj se dogaja na zelenici, na tekmah, tako da, kar se trenutno dogaja, res ni dobro. Da se zdaj kar posvetim malce prejšnjemu tednu, bile ste na sporedu dve tekme, se pravi kvalifikacija za Evropsko ligo s severnimi irskimi prvaki Crusaders. Moram reči, ko sem videl te prepite, debelušne Irce, mi je bilo hitro jasno, koliko je ura, kajti to je ekipa po mojem mnenju na nivoju tretje slovenske nogometne lige. Praktično videlo se je prvi polčas, ko so še nekaj lahko tekli, ko so igrali tisti bunker, še nekako je šlo, potem jim je zmanjkalo kondicije in Olimpija jim je dala 5 golov. Vendar to je nekako zameglilo dejstvo, da je bila igra še vedno v prvem polčasu porazna, poraz od poraza. Izredno počasna igra, nekako branilci si počasi podajajo od zadaj, potem, ko jih zaprejo, sledijo kakšne dolge žoge v napadu, niti ni visokega igralca, da bi pobiral te dolge žoge. Da pa ne govorim, največjo katastrofo trenutno v Olimpiji je pa obramba. Obramba je res, res porazna. Če se spomnimo lanskega leta pod Biščanom, ko je bil to daleč, daleč najboljši del moštva, izredno, izredno dobra obramba, ne samo, da je Olimpija prejela izredno, izredno malo golov, tudi praktično se nasprotniki sploh niso pripravljali priložnosti. Letos pa, če mene vprašate, v prvih 3-4 tekmah so imeli nasprotniki proti Olimpiji toliko priložnosti kot praktično v lanski pol polovici sezone. Izredno slabo proti Gorici, kot že vemo, včeraj proti Krškem, pa vedno, ko se je Krško praktično spravil napad, so praktično skoraj da prišli do gola, tako da zelo, zelo slabo, neuigrano in tako dalje. Kar se tiče trenerja Stolice, kdor spremlja kaj njegovo zgodovino, ve, da pri vseh klubih nekako so ga napodili. Že lani v Vojvodini je imel katastrofalen začetek, pri Olimpiji pa ni nič drugače in menim, da če se Stolice ne v tem trenutku čim hitreje ne zamenja, bojo te slabe stvari, ki se vlečejo, se bojo vlekle še naprej. Kot prvo je treba zamenjati Stolico in zraven ne vzame še par svojih nesposobnih igralcev. Kot drugo, nekako menim, da Stolica res ne vem, kaj on gleda na tekmah. Enostavno, ne vem, ene in iste napake se pojavljajo non-stop. Ne vidim nobenega napredka s tekmo v tekmo, tako da enostavno ni ne repane glave pri tej igri. Tako da, kar se tiče ostalih stvari, ki me posebej motijo pri tem trenerju, je recimo, da je recimo Mandarić rekel, da se bo pripeljalo trenerja, ki bo forsiral mlade slovenske igralce, ki bo gojil nekako bolj napadalno igro.
Kar se tiče mladih slovenskih igralcev, je Stolica še precej slabši kot Bišćan, kajti praktično veliko je potencijala, ki bi lahko igralo za Olimpijo, trenutno recimo Mario Jurčević, Leo Ejub, Nik Kapun, ki je izredno dobro igral proti Severnem Irskem, potem je pa se za nagrado dobil klopco proti Krškim. Da ne govorim od Kadriča, da ne govorim od par res dobrih mladincev in enostavno Stolica pač vleče te poteze, igra s bolj starimi igralci, sploh ne igra s Slovenci, tako da enostavno še precej slabši nivo. Kar se tiče napadalne igre, to je napadalna igra samo na papirju po mojem mnenju. Kaj ti nekako, kako bo sploh igral napadalno, če ne igraš s pravo špico? Včerajšnji tekmi proti Krškem, da se kar malce posvetim tej tekmi, kot prvo, Kingsley Boateng, ki je igral v špici, človek nima pojma, kako igrati klasičnega napadalca, niti ene žoge ni zadržal, pogubil vse žoge, delal napake pri sprejemih, pri podajah, slabo se je odkrival. Kar se tiče Boatenga, res je odigral ne slabo, ampak sramotno, katastrofalno, tako da tudi proti Ircem je sicer dal dva gola, vendar igra ni bila najboljša in če tega recimo trener ne vidi, potem ne vem, kaj ne rečem. Vonberger je v tistih par minutah, ko je igral, pokazal 10-krat več. Tako da tudi tega ne razumem, zakaj Zarifović nabija nonstop dolge žoge v špico, kjer so sami majhni igralci, to je samomorilsko početje in vidi se, da trener nima nobene avtoritete, da mu igralci lahko počnejo take neumnosti. Potem, če gremo kar naprej, njegovi ljubljenčki, Potinčanin včeraj je, se pravi, tako kot on igra, tako lahko igra vsak od nas, ki je kdaj amatersko igral nogomet, se pravi, se skriva za žogo, se parkrat na polčas dotakne žoge, igra samo, da nisi nič kriv, ne da bi kaj poskušal tvegati in naredil kakšno potezo več, to je kot da bi imel igralca več, pa videlo se je za Viona, ko je prišel na mesto njega Brkić, igra kot noč pa dan, enostavno po tistem, ko je prišel Brkić v igro, 15 minut res dobre igre, po zaslugi Savića in Brkića. In potem pa res poteza, zaradi katere v bistvu je danes tale video sploh nastal, kajti po tej potezi sem pa videl, da Stolica res nima pojma, da enostavno nima občutka za igro, da nima več kaj delati v Olimpiji. Daleč najboljši igralec v tistem trenutku, ki je prodiral, podajal, delal višek, Stefan Savić, samo še vprašanje časa je bilo, kdaj bojo Krčani prijeli gol. Potem pa res menjava, namesto da bi poslal iz igre nevidnega, slabega, res nesposobnega Boatenga, je menjal Savića za Vonbergerja, kar pa je po mojem mnenju res dokaz, da ta človek ne vem, ali je slep, ali je totalno v svojem svetu, v nekih čudnih taktikah. Najbolj mi je smešen pri tem, ko poskuša kopirati sistem Manchester City-a, da nekako v brambi igra štirimi odzadaj, potem pa, ko gre v napad, se transformirajo s tremi branilci in Štiglec kot bočni gre v sredino. Zakaj se smejim? Kajti nekako Guardiola to dela z veliko boljšimi igralci in sistem je veliko bolj utečen. Nekako zdi se mi, kot da Stolica gleda tekme Manchester City-a na televiziji in potem nekako si zamisli, da bom pa še jaz to naredil pri Olimpiji, vendar če bi bile stvari tako enostavne, bi bili vsi mi lahko trenerji Olimpije, vendar človek je res smešen. Da ne govorim o tem, seveda mu je Krona Veter povedal par krepkih, kar ga povsem podpiram, potem seveda ga je potem postavil Stolica na hladno. Enostavno ta človek, ne vem, ki je živel v nekem svojem svetu, v svetu prve angleške lige, kjer misli, da ima igralce, ne vem, vredne 100 milijonov evrov, on ima igralce Olimpije, ki so izredno dobri igralci, vendar, če imaš takega šarlatana na klopi, ne moreš pričakovati boljših rezultatov. In verjemite mi, če bo daleko bo Stolica ostal na klopi Olimpije, slabše bo za klub. Enostavno, tele Irce bomo že preskočili, potem pa izredno pomembna tekma, mislim, da proti Helsinkim. To so finski prvaki in enostavno njih je potrebno preskočiti, vendar s tako slabo obrambo, s tako slabo odločitvami selekcijo igralcev.
Enostavno Olimpija ne bo šla prek teh Fincev, tako da enostavno se bo treba posloviti tudi od 4-5 igralcev. Bom kar direktno povedal, od koga je Romovski zelo, zelo slab in si ne zasluži več dresa Olimpije. Da ne govorimo od Potinčanina, Gajić tudi slabo okrepitev. Boateng pa za njega pa ni več upanja, če mene vprašate, kajti enostavno že 2 leti vleče astronomsko mastno plačo, pa ni pokazal praktično razen par poškodb in par prodorov, ni pokazal nič. Če so že nekako odpustili za stono duo, po mojem mnenju bi morali prej odpustiti Boatenga, ki je precej slabši kot od duo. Sicer od duo bi imel potencial, če ne bi bil še bolj steklen kot Cime. Tako da enostavno res, res neverjetne slabe poteze Olimpije. Nekaj se govori, da je Roman Bezjak pred vrati Olimpije, bomo videli. Dokler ne vidim podpisa, ne verjamem, kajti toliko, kakor se je že letos govorilo o raznih igralcih, pa potem niso prišli, raje ne bom napovedoval. Sedaj je čas, da Mandarić pokaže svojo nepotrpežljivost in nekako zamenja stolico. Kdo pa bo prišel na mesto njega, to pa je sedaj vprašanje, kajti verjetno se vsi bojijo stolčka Olimpije. Stolica je nekaj med tednom govoril, da bo on delal dolgoročno. Menim, da ne rabimo dolgoročne škode, že veliko je kratkoročne škode. Nekako ljudje se spravljajo na Mandariča, vendar Mandarić je 80-leten moški, ki enostavno določenih stvari ne more trezno oceniti in nekako ti njegovi prišepetovalci in tudi stolica je eden tak, ki zelo, zelo dobro vrti jezik, zelo dobro govori, vendar bolj bo moral Mandarić gledati na pretekle rezultate, kaj je človek že dosegel v življenju, ne pa na to, kar nekako govori, ki mu nekako riše v oblakih, ne vem kaj. Tipičen primer je stolica, ki izredno dobro govori, ki se dela pametnega, vendar ko pa je potrebno to udejaniti na igrišču, pa je to polom od poloma. Že kot naslednja stvar, pod njegovim vodstvom se zdi, da so vsi igralci precej slabši kot lani, vsi so nekako nazadovali. Tomić je bil lani izredno dober, letos je zelo slab, ne vem kaj mu je, igra res čudno slabo. Pod Biščanom je bil to čisti drug igralec, tudi Savić recimo je lani bolje igral. Sploh ne vem, kdo je napredoval pod njegovim vodstvom, tako da enostavno jaz nimam več potrpljenja, če ga ima, da reče ima. Menim, da se bo še bolj pokvaril svoje zdravje, kakor ga že ima. Če se je lani nekako pritoževal nad Biščanom, da mu je višal pritisk, ne vem kaj, potem stolica mu ga viša na kvadrat. Tako da, če se boji za svoje zdravje, če se nekako, če ima v mislih naš navijač, ne čim prej zamenja stolico. Menim, da je to trenutno glavni problem. Še 2-3 igralce je potrebno pripeljati, zamenjati trenerja in nekako Olimpija bo konkurenčna za prvaka, vendar če se bo ta agonija še predolgo vlekla, bo zaostanek nažalost prevelik. Se slišimo potem na koncu naslednjega tedna z ocenami tekme Crusaders in naslednje domače tekme v prvenstvu. Najlepša hvala, uživajte v sončnih dneh.